Vjeren človek, da je. Evo, odgovor je na slani. Nisam ja, dlaka pride. A mene bi ti. Sa spolnu pa biti već. Hajde, kad stran bi biti pamat. Pa ne, no, evo. Ovo je živio. Ovo je živio. Mislim da na ta način se ne moramo iti več in danes moramo odločno reči ne in seveda naše ostrinjenje tudi to zaostriti. Koliko bi zaslužil? Lahko kasneje, to so govorci nima. Pa smel, Janšu, da Janša objasni. To nam vi pripovedujete, to mi se vemo. Janšu, da on. On je odgovoran da razbija narod. Da im pokojnine reše probleme. Nešto samo da reši, trebaju pokojnici da to plaćaju. Lepo vas prosim, ja par let, dve leti mogu, hoće tri. Žale, najbrko što. Trenutak bo treba počakati. Pokojninu 22 let primam normalno. Uredio svoje misli. Mi smo predlagali da bi spodna meja oziroma tista meja, na katero bi še lahko dobili varstveni dodatek, ne smela znašati nekje 622 evrov, ampak da bi to morala biti meja vsaj in poprične plače in slovenske plače. Na ta način bi to mejo, ki bi še nekako dala varstveni dodatek, bi lahko bistveno dvignili. Postaviti mejo 622 evrov, da ti dobiš ta dodatek krivično narobe je, vse tudi za 700-800 evri mnogi živijo izjemno, izjemno težko. Temu smo nasprotovali. Nasprotovali smo tudi posegu v zdravstveno področje, dvig premije. Torej, ta dva področja, na katera smo vlado opozarjali, glasno opozarjali, vlada pač ni upoštevala. In zaradi tega so zdaj problemi tašni, ko so. In zaradi tega smo že takrat rekli, ker smo slutili, da vlada pač nas ne bo poslušala, ne? Da bomo šli z ustavnimi presojami, s pobudami, iskati pomoč na ustavno sodišče in to tudi počenemo. Danes je pa to opozorilo še krati v smeri ne, vlade, če bo to modrosti, ne čakati ustavno sodišče, ne čakati. Vlada nema inicijativo in te dokazljive napake ne, popravi čim prej. Nekaj je hudo narod, ker smo jezni, prizadeti, užaljeni, razočarani, ker smo verjeli, da tudi vlada ve, kaj je povzročilo krizo. In torej tudi ve, komu je treba vzeti brezsramno pokradene milijone, s katerimi bi lahko ohranili socialno državo, sebi in nam pa ohranili človeški obraz. Hudičevo narobe je, da vlada ne prenaša ljudi, ki jih ljudstvo spoštuje desetletja in desetletja. Saj je mentaliteta politikov mandatna. Njihov življenjski ritem je vezan samo na 4 leta. Od spočetja koalicije, preko adolescence, do zrelega grabeža in odhoda v pozabo. Upravno osnovi teh pisem smo se odločili, da danes javno spregovorimo o krivici, ki se nam je dogodila in odločili smo se vladi javno pozvati, da to krivico popravi. Od 5 nekdanjih sodelavcev, ki smo skupaj v priporu, sta oba izpolnjevala pogoje za starostno upokojitev, tako po splošnem zakonu kot po ZIKS-u ali policijskem zakonu, pa je eden izbral prvega, drugi pa drugega, je bila na primer slednjemu po ZUJF-u znižana pokojnina. Dobili so znižane pokojnine brez odločb, kar je seveda za pravno državo nemogoče dejanje. Želimo povedati, da ne bomo dovoljevali takšnih početij in da nas bo vedno več na ulicah in vse posod drugje, ki je potrebno, da to preprečimo. In kako boste prepregledali to, da pravite, da v bistvu je bil strah in da se ne upajo? Mislim, da se bodo ljudje ozavestili in da jih ne bo strah. Imamo tudi socialno mrežo, tudi upokojenci delujemo preko spletnih strani in bomo prišli tako do večine ljudi. Veliko, veliko pisem dobivamo osebno in organizacije preko spletne pošte, kjer ljudje se ne strinjajo s temi zadevami. Poteza pomeni, da nam kradijo. Ukradili so vse nam v Sloveniji, zdaj nam kradijo še iz žepa pokojnine, tiste, ki smo zaslužili. A zakaj mislite, da so prav vam vzeli?
vzeli, da so šli na spri sprašati in so rekli, da so dobili tak zakon, da morajo vzeti. In to so oni naredili in zdaj moramo pritožbe delati, da dobimo svoje nazaj. Da ljudje so res ogorčeni in žalostni, ker delali so skup celo delovno obdobje in potem enemu vzamejo, drugemu ne. In za nekatera pomeni to tudi rok preživetja. Jaz poznam ljudi, ko recimo so v domu za ostarele in ne morejo plačevati več oskrbnine. Veste, ogromno je ljudi, ki pridejo za trgove trgovina, pa čakajo na košče, kaj ga dobijo. Mrsik damo komu kdaj za malce, da se najem tako naprej. Veste? Ljudje so revaži, ne? Oni pa pregor vreče polne. To je narobe. In to bo treba enkrat ustaviti. Mi bomo šli do konca, bomo šli do Evropskega sodišča. Upam, da ne bo bilo potrebno, ker mi nismo ljudi, ki smo uperjeni proti Sloveniji. Mi res sodelujemo tukaj, tukaj živimo. Koliko mi se pozna to, kar so mi vzeli? Ja, seveda se pozna, ne? Ampak največ, kot sem že rekel, vnukom, ne, jaz. Zdravje mi je relativno, recimo, dobro, vnuki pa zdaj bo imeli manj. In za 200 euro, ali to je...